Ja, bomo kar začeli, ker smo pač v zamudi objektivni, ne. Dragi gospe, gospodje, člani združenja, članice, dragi gostje, vsej pozdravljam Davida Tasiča, Francija Zavrla in Alija Žerdina. In bom kar začel z javno tribuno, podpora in nasprotovanje osamosvojitve, politični in medijski vidik. Pardon, gospod Člen, prosim, nisem pozdravljen. Ja, pa sem zdravljen, kot so čisto levo, ne? Sem že prej pozdravljen, tako da... Vidno so preveč kramljala prej. Ja, diskriminacija, dovolj gore. Ja, tako da, ne bomo nič rekel. No, pa se smo naredili iz Ljubljane v Maribor avtocesto, tako da smo se malo zdravljeni. Ko sem dobil predlog, da bi vodil oziroma imel neko predstavitev oziroma svoje videnje te tribune oziroma medijskega vidika in političnega vidika osamosvojitve Slovenije, sem bil pravzaprav zelo vesel, ker je bila to ena redkih povabil, bilo redko povabilo. Namreč v teh dogodkih sem sam tudi sodeloval, nekako od začetka 80-ih let pa do konca. Takoj sem bil na nek način prezadevegal, tako v nekih kratkih minutah, da ne bomo pretiravali. Predstavim ves ta dogajanje, ki se je začel konca 70-ih let, začel vreti v 80-ih in končal na začetku 90-ih let v osamosvojitvi Slovenije. Zato sem se odločil, da bom govoril oziroma, da bom povedal neke misli, neke stvari v zvezi z negativno predstavitvijo, upam, da ne bom koga s tem razočaral, ampak z negativnim vidikom osamosvojitve, politične osamosvojitve in medijske osamosvojitve Slovenije. Se pravi, s tem sem se odločil, da bom predstavil določene izjave predstavnikov tedanje Združene liste Liberalne demokracije Slovenije in pa časnika Delo. Namreč, dal sem si na vrh sem si zapisal proletarci vseh držav, združite se in po osamosvojitvi je ta časopis zapisal, da je to samostojen časnik za samostojno Slovenijo in vprašal sem se, ali ta trditev drži, ali ne drži ljudska modrost, da volk dlako menja, naredi pa ne. S tem sem prišel do prve ugotovitve oziroma teze, hipoteze, ki se mi je postavila v tem obdobju, ko sem se pripravljal na to predstavitev. In ta moja prva trditev je v resnici paradoksalna. Za Slovenijo ne drži aksiom, da zgodovino pišejo zmagovalci. Ne. V Sloveniji so zgodovino v zadnjih 20 let pisali poraženci. Če jemljamo, da so poraženci na... Da so poraženci pač zveza komunistov, ki so zgubili ta projekt. Torej, moram malo koordinirati. S tem prehajam na svojo drugo trditev. Namreč, mi moramo se vživeti v duh tistega časa. In v tem času je po mojem mnenju se dogajalo dvoje. Dve paradoksalni nasprotni tezi oziroma dva nasprotna gibanja. Demos opremljen z velikansko večino volje Slovenije s plebiscitom je v dejanju osamosvojitev Slovenije, po drugi strani je pa Združena lista in Liberalna demokracija Slovenije utrjevala svojo oblast v medijih, v financah in pa v državni upravi. Namreč, takrat moram reči, da sem bil tudi jaz naivan, ker sem verjetno še sedaj, ker takrat nisem razvil nikakršne
pomembnejše vloge v tistem sistemu in današnjem, ker so pač tako sklenili. Namreč pozabljamo, da so takrat tik pred osamosvojitvijo, da je srednji in višji kader prejšnjega sistema, prejšnje politične vrhuške, nenadoma ostal brez nekega osmislitva svojega dela, svojega življenja. Podrl se jim je ves svet. Namreč, oni so verjeli, da je sistem, v katerem delajo, edini pravi sistem in da je to socialna mreža, v katerem pač bojo preživeli svoje življenje in udejstvovali se pač prek svojih naslednikov naprej. In nenadoma pride Demos, ki je premagal na volitvah. Jaz verjamem, da jim je, da se jim je sesul svet. Ampak, seveda, zadeve niso ostale kar tako, da bi ta mreža, socialna mreža srednjega in višjega kadra prejšnjega sistema ostala brez neke ideje, ker so se stvari začele hitro popravljati, oziroma ker je Demos se ukvarjal z osamosvojitvijo, na finance, na medije in pa državno upravo se je pa spoznal, oprostite, da tako rečem, kot zajec na boba, so pač, da tako spet rečem, stare zdrave sile začele zavzemati položaje nazaj, ki so bili omajani z temi demokratičnimi procesi v 80-ih letih in dosegle višek v odboru za varstvo človekovih pravic, ki je prebil vse platforme tega sistema, ki se enostavno zaradi pritiska v tujini in pa domačega pritiska enostavno ni upal, da bi to gibanje na tak ali na drugačen način zatrl. Povem naj saj primer, samo primer. Božo Kovač, ki je januarja 1990 skupaj z jokajočo tovarišico in pa Milanom Kučanom zapuščal kongres Zveze komunistov Jugoslavije, 14. kongres, ni bil samo delegat slovenski na tem kongresu, ampak je bil tudi glavni urednik časopisa Delo kot glavnega medija, pri katerega so se sporočali signali in pa sprejemali informacije. In koga mislite, da je on potem, le tri mesece kasneje, na predsedniških volitvah za predsednika predsedstva Slovenije podprl? A mislite, da je dr. Jožeta Pučnika? Ne. Ne. Dobro, na to bomo prišli še kasneje. Rad bi podaril še nekaj. V tistem času, namreč danes, mogoče podobna psihoterapija lahko že razloži. Če gledamo obraze teh delegatov, Milana Kučana, Štefana Korošca, Sonja Lokar in vseh, ki so zapuščali ta kongres, lahko vidimo na teh obrazih, da pravzaprav niso zapuščali ta kongres, ampak so bili pregnani od gospodarja. In vse poteze kasneje tega, da je Milan Kučan 4-5 dni cincal in ni zavrl, oziroma blokiral odzem orožja teritorialni obrambi, se kaže kot en čisto navaden strah pred bivšim gospodarjem. In leto dni kasneje na Brionih, ko je jugoslovanska armada, oziroma ko je Jugoslavija zahtevala, da Slovenija tako izpusti 200 oficirjev JLA, ki smo jih imeli v hotelu, takozvanem hotelu v enem od trboveljskih rudnikov v Rovu, zaprti, da takoj to spustimo. Milana Kučana ni uvelala nobena nikakršna vprašanje, ga ni uvelal nikakršen vprašanje, ali to lahko stori, ali ima ta pooblastila, kot prav njegov portparol Božo Repe, ali je lahko to storil ali ne. Ampak gladko je dvignil telefon, poklical Janeza Janšo, to vem, ker sem zdrav, in mu ukazal kot vrhovni poveljnik teritorialne obrambe Slovenije, da takoj, res takoj izpusti teh 200 oficirjev JLA. In to mu je narekoval strah pred bivšim gospodarjem. Ničesar drugega. Drugače se to ne da razložiti.
Tole sem slikal v nedeljo, tu je zapuščen lokal na Betonovi 12. To je bil lokal, znamenit lokal B bar, v katerem so se zbirali, so se zbirali pripadniki službe državne varnosti in ki so klicali ljudi na razgovore. Moj kolega je bil leta 1990 imenovan za predstavnika v eni od zunanjih trgovinskih organizacij, bom rekel Milano, Torino, München, New York. Tik pred tem, ga je poklical nekdo in rekel, da naj pride v B-bar, da bosta spila kavo. Moj kolega je ta razgovor zavrnil. Ampak še isti dan ga je poklical njegov nadrejeni v tej firmi in mu je rekel, B-bar ali pa ne bo Münchna, Milana, New Yorka. In človek je šel tja in tam mu je udbaš naročil, da ne bo špicar, da ne bo huni za ljudmi v tem zunanje trgovinskem predstavništvu in potem, ko bo prišel v Ljubljano, mu naj poroča, ker se boste dobila v B-baru. Upozarjam, da je bilo to leta 1990. Tik pred tem, prej je Igor Bavčar razpustil to kamarilijo. Ampak iluzorno bi bilo reči, da je ta mreža socialna, teh 700 ljudi, ki so imeli pod sabo vsak 20-30 ljudi, potem, ko je uradno bila razpuščena, nehala delovati. Delovali so. Meni verjamte, ker drugače ne bi bilo tako, kot je danes, ker drugače bi bilo drugače, kot je danes. Peter Bekeš, danes predvsej pozabljen mož, je bil v skupščini prvega demokratičnih volitev, član Združene liste. Silovito se je upiral temu, da bi pripadnike SDV upokojili. Po mojem mnenju bi mogel v nek pač vrhniški kamnolomik nagnat delati, ne pa, da dobijo masne penzije, kot naprimer Drago Isajlovič, ki je bil pri, mislim, 33-ih upokojen, in nam še danes svetuje, kako je treba to državo voditi. Ne? Tako, da je skupaj z mediji, ki so nekritično prenašali te besede Petra Bekeša, bilo ustvarjeno v javnosti, je bil ustvarjen vtis, da je ta SDV neka marina družba, ki se je v bistvu borila za osamosvojitev, tako kot smo se vsi mi. Ne? Ampak tega to ni res. Milan Kučan je kasneje Bekeša potrdil za veleposlanika v Rimu, to je bila seveda nagrada, in istočasno eliminacija nekoga, ki lahko postane s časoma nevšečen, oziroma se postavljajo vedno znova neka vprašanja, zakaj in kako, v političnem prostoru. Skratka, zadeva ni bila slučajno. Miran Potrč. A te zanima njegova noga? A te ne zanima, kaj je zgodil? Poslušam. Dej, bod tako fair, pa me poslušam. Ali smo razpravljali tu njegovi nogi? Ali? Dej, poslušim, no? No, Miran Potrč je bil le ena od predstavnikov te kvazi levice, poleg Cirila Ribičiča, Jožefa Školča, Sonje Lokar, Tomaža Masnaka, ki so prizadevanja Demosa, pa ne bi zdaj Demos koval v zvezde ali pa jih govoril ni kot cvetnike, ampak ta cilj, ki so se ga zadali, so naredili in to je njihova zgodovinska zasluga, ki jo mora naben Cirila Ribičiča ali pa Miran Potrč izbrisati. Te so v skupščini zasmehovali prizadevanja Demosa. Ljudje, ki prejšnji dan niso imeli izkušenj z govori,
Ali pa, naprimer, Peter Bekeš, ki je imel kilometrino 20-30 let na ugovoru, je zasmehoval te ljudi, ki so se šele učili tega političnega govora. Istočasno je Milan Kučan pošiljal dvoumna sporočila in ta socialna mreža, o kateri sem prej govoril, SDV in vseh teh uradnikov, državnih uradnikov v medijih in v financah, je to sporočilo jasno sprejela. Videla je, da obstaja možnost, katero je Milan Kučan že pred meseci sprevidel, da lahko ostanejo na oblasti na ta način, da formalno se stopijo z oblasti, ker je bil pač prenos, miren prenos oblasti. In mreža se je stresla in potegnila. Može in žene iz vrhuške prejšnjega sistema so v praksi poznali, da je možno ohraniti ideale slovenske levice. Jaz zdaj ne bom govoril o svojem političnem prepričanju, ampak ta levica ni levica, a ne? Ker ta država potrebuje tudi neko žlahtno levico, da bom rekel tako, kot Milan Kučan za desnico. O tem je govoril sedaj, 20 let kasneje, Ciril Ribičič o idealih slovenske levice. Jaz bi dodal še bolj o materialni podstati te slovenske levice, ki je po 20 letih to državo spravila na boben. Sedaj bi rad omenil še mimo grede, da je Ciril Ribičič kot persona unikom v jugoslovanskem, evropskem ali pa celo svetovnem merilu. Bil je vrhuška v prejšnjem enopartijskem sistemu, potem je postal predsednik parlamentarne stranke in na koncu prilezel na stolček česa? Ustavnega sodnika. To zelo redko srečamo. Razmišljal sem o tem, ali ne omenim Cirila Ribičiča. Ne, pardon, to je zdaj Cirila Zlobca. On je, ampak potem sem se vseeno odločil, da ga uvrstim v ta izbor. Namreč, bil je član predsedstva države in kakorkoli je človek znan kot književnik, čeprav je bil tudi politik vse skozi. Je v razgovoru z italijanskim konzulom povedal tajni datum osamosvojitve. Namreč mi smo računali na, oziroma ne jaz, ker pač jaz nisem odločil, ampak ostali, da je dobro premagniti za en dan datum osamosvojitve, glede na trulo, tromo jugoslovansko armado, ki ni bila sposobna, da bi se v 24 urah premaknila hitreje ali kasneje. To se je skazalo pozneje. Skratka, ta datum je Ciril Zlobec povedal italijanskemu konzulu. Ta je seveda to po svoji službeni dolžnosti javil v Rim. No in naši italijanski prijatelji so to javili v Beograd, a ne? Pa v Zagreb. No, ampak glede na to totalno nesposobnost jugoslovanske armade razen klanja, a ne? Kar je pač bila tradicija prej ali slej, je to sicer ni imelo nekega vojaškega efekta. Rad bi pa povdaril, da je Milan Kučan takoj postavil vprašanje, zakaj je Ciril Ribičič, Ciril Zlobec o tem govoril, ampak zakaj je nova oblast prisluškovala italijanskemu konzulu. Normalno je, da vsaka oblast prisluškuje konzule, ambasadore in tako dalje in tako dalje. To mislim, to je zdaj pač osnova, a ne? In zadevo je pometil pod preprogo. Namreč, kriva je bila nova oblast, ker je prisluškovala konzulu, ne pa Ciril, kako se reče, Zlobec, ki je... Ja, zdaj prehajam na mojo tretjo tezo, da z vsem tem letjem, z vsem tem medijskim šumenjem in z zasmehavanjem demosa, ljudje, ki so bili nerodni, ki so niso znali izražati dobro in tako dalje in tako dalje, in za bojno skupino, udarno skupino te partijskih ljudi, ki so še prejšnji mesec ali pa 3 mesece nazaj, tako ali drugače delovali v tistem sistemu, je
v predstavo ljudi večine prišla zavest, da so bile volitve navadne volitve, parlamentarne, v kateri se je neka navadna parlamentarna oblast zamenjala z neko drugo. To je moja tretja teza. Se pravi, da je bil prejšnji enopartijski sistem pravzaprav že toliko demokratičen, da je bilo samo po formi še pač enopartijski in je bilo treba samo z volitvam. Kar je pač velika zabloda, ki jo danes še plačujemo. In moram reči, da so tudi mediji to podpirali. No, s tem prehajam na svojo četrto tezo. Vsi postdemokratični, nedemokratični sistemi so vsaj simbolno pokazali na krivca in se tako osvobodili. Namreč, ker, ko priznaš, vsi vemo, ko si sposoben priznati krivdo ali pa se soočiti z dejanskim stanjem, lahko iz tega potegneš neke sklepe za naprej in nekaj narediš. Ampak ne v Sloveniji. V Sloveniji ni bil nihče kriv. V Sloveniji je bil na koncu kriv, da rečem tako, pa nočem omalovaževati vratarje, ampak vratar na CK-ju. Vsi, pa če zberemo, plačam večerjo, kosilo vsakemu, ki mi prinese, dokaz, da vsi te, ki so sodelovali v prejšnjem sistemu, niso izjavili, da so delovali po zakonu, legitimno in da so celo ponosni na to. V takih razmerah je seveda tudi Boris Stadler, ne, ki je prenil mladino, oziroma jaz sem se bolj s tem vojaškim tožilcem pogovarjal, je tako dobil odpustek. Ne. Naj samo za primer navedem, da je na začetku 80-ih let sloviti Bogdan Novak v Pavlihi objavil fotografijo CK-ja oziroma dimnika, iz katerega se vali dim. Nas, Ljubljančane, so pa silili, da zmrzujemo v hladnih stanovanjih, češ da še ni, so pogoji za kurjenje. Enostavno, tam ni nihče, na CK-ju ni bil nihče sposoben sprejeti odgovornost, da bi rekel, nekoga ni bilo toliko plačati, da bi rekel, ja, jaz sem rekel, da je treba zakuriti. Ne. Seveda, vsi vemo, da so bili v takrat dnevi našega edinega humorističnega časopisa Šteti. Ne. Janez Zemljarič je v teh razmerah, v teh pogojih, v teh tezah, ki sem jih povedal, se pravi, da ni nihče kriv, da je bil prehod iz enega enopartijskega sistema v večstrankarski navaden parlamentarni prehod, kot bivši šef teroristične organizacije imenovane Služba državne varnosti, lahko zapisal lansko leto v Mladino, da je ponosen na svoje delo in da je delal po zakonu in legitimno. Igor Omerza ga je seveda postavil na laž, da je to, kar je pisal, enostavno, da so te stvari pol resnice, še posebej o bombnem atentatu na Velikovcu, kjer je nenadoma spet ni bil nihče kriv in sta kar dva jurišnika podstavila bombo. Ne? Vsi pa vemo, da bombni atentati niso enostavna zadeva, da potrebuješ logistiko, da potrebuješ observacijo in tako dalje in tako dalje. Še več, lansko leto je gospoda Janeza Zemljariča Delo, oziroma njegov primorski dopisnik Dušan Boris Šuligoj, predstavil kot podjetnika, ki bo investiral na Primorsko. Zdaj bi pa čisto na kratko rad povedal še stanje v treh medijih, v Delu, Dnevniku in Mladini v tistem času. Za menoj je dopis predanega urednika, sicer iz leta 1974, Mitja Gorjupa, v katerem prosi partijsko nomenklaturo, kako naj poroča ob 70-letnici Edvarda Kocbeka. Skratka, tukaj ne moremo niti govoriti o tem, da je delo
imelo neko kritično ali kakršno kol distanco. Ne znam drugače izraziti, ampak v srbščini ali pa hrvačini je najboljši izraz. Delo je bil ogranak centralnega komiteja, je bil del oddelek centralnega komiteja, glasilo centralnega komiteja, ne pa neko kritično ali kakršno koli. Tako da tukaj lahko vidimo vladarje njihove intelektualne hlapce na delu. Kljub vsej moči so se bali nekega Edvarda Kurzbecka. Zdaj pride pa pač še del, v katerem se bom sam pohvalil. Namreč, spomladi 1985 sem bil urednik Mladine, potem je prišel Franci Zoru in tisto pomlad me je dosegel klic Pavle Pecarja. Takrat seveda še nisem vedel, da je bil Pavle Car pred to funkcijo, ki je zasedal leta 1982, pomočnik šefa Centra službe državne varnosti za Maribor, ki je podpisal dopis oziroma zahtevo v Ljubljano po mitraljezih, bombah in celo plinih za počasno ubijanje. Skratka, človek je bil terorist. Tudi nisem vedel, da je sodeloval v tej za mladim Danilom Tirkom v tej komisiji za zamejce v SSDL-ju. Ampak to je bil tisti čas Milan Kučan. Na partijskem kongresu istega leta, ko me je klical Pavle Car, je dosegel, da so nekako rehabilitirali, ampak res rehabilitirali po Slovenci, prav potiho in ne preveč, z ne preveč čustvi dahovske procese oziroma udeležencev dahovskih procesih. Ampak istočasno je pa seveda z njegovim vedenjem terorist postavljen na najvišjo funkcijo tožilca v državi. Skrajno, res skrajno, pervertirano, ker namreč takrat, v tistem trenutku, je bil Kučan član zveznega partijskega predsedstva in seveda v Sloveniji se brez njegovega pristanka ni zgodilo kaj pomembnega. No, kakorkoli že, takrat me je poklical Pavle Car in rekel, Korsika, zaprl te bom zaradi zadeve na strani 38. Zdaj res ne vem, je bila to res 38, ampak pač sej stvar je simbolna. In moram vam povedati, da mogoče z današnje perspektive to ne izgleda kot neka velika stvar, ampak leta 85 pa stvar ni bila enostavna. Kljub samo sem se mu uprl, kljub temu, da mi je bilo strah, in sem mu rekel, da je pač to, da je ta stran mnenje Republiške konference Zvezdne te organizacije Mladine. In je rekel, Korsika, a ja, a tako, in potem sem slišal skozi slušalko, da je listal Mladino, ki je pač tu bil prvi, ker ni bila še speta, in je rekel, no, pol, potem te bom pa zaradi zadeve na strani 45 dal aretirati. Skratka, zadeva je bila precej neprijetna za mene, o tem govorim javnosti prvič. Šlo je pa seveda za ovadbo vojaškega tožilca Živka Mažiča proti vsem nam znanemu Janezu Janši, ker sem v Mladini objavil članek o skrajšanju vojaškega roka in mladinske organizacije proti temu protestirale. Tako lahko rečem, da sem Janeza Janša kar dvakrat pomagal potegniti iz krempljev vojske in partijske oblasti. Prvi sam, drugič pa z odborom. Ko je car, Pavle Car videl, da ne bo dosegel zadeve tako, je pač obrnil struno in je rekel, se v bistvu je Mažič že omaknil obtoženco in da ne se pač nekaj sam stvar protokola, se nekaj pa se on ni dubil, ja se bo dubil, pošta se veš, kako je ta vojska pa počasna pa to. In me je seveda prepričal in sem zadevo omaknil.
In Janez je prišel in je rekel, nisem naš dolgov, ne, učitajoče, ker češ, zakaj sem to omaknil, ne, da bi me pohvalil, ker sem to naredil, ampak to mimo grede. No in potem sem pač naslednji številki spet uvrstil to zadevo v noter in potem smo se pogajali na konc, je prišlo do, bi rekel, res enkratne situacije, bi rekel, usodno v teh socialističnih sistemih, ker mi je Pavle Car napismeno dal to, da je Mazič, Živko Mazič, umaknil obtožencov. Napismeno z glavo republiški javni tožilc, izjavljam Bojanu Korsigi, da je trk-cek-cek, podpis, smo še čakali 2 ure, ker so pisali v Horjul tajnico, da je natipkala, da so imeli še tiste pisalne stroje na kuglo. No, in jaz sem to dal potem Janezu v spomin, zdaj pa ne vem, kje je ta dopis. Torej, imamo na eni strani delo, na eni strani mladino, se pravi, ki je odzvanjala te demokratične impulze tistega časa. In pa zdaj prihajam na tretji časopis, oziroma časnik, to je Dnevnik, potem v hiter končal. Moram reči, da je tle v mladini me nasledil seveda Zvrl, Biteri, ki so potem to delo nadaljevali in šlo je potem še do leta 1989 do zaplem mladine, ki so izredno odmevale in te bo lahko tudi Francijo kaj več povedal. Glede Dnevnika lahko rečem, da ga je vodil takrat Milan Meden, ki ni bil samo, rekel bi, prorežimski človek, ampak je bil tudi član centralnega komiteja in je bil pomočnik, mislim, da je celo pri Franciju Šetincu, ki je imel, bi rekel, v tistih časih čez informiranje. Ampak obstajajo, če analiziramo članke v Dnevniku v tistem času, lahko rečemo, da ni bil samo prorežimski človek, ampak je bil tudi izrazito pro-jugoslovansko usmerjen. Verjel je v Jugoslavijo in Slovenija brez Jugoslavije mu ni predstavljala nek življenjski vidokrog. In Dnevnik je sistematično napadal Demos in Demosovo vlado in njihove cilje. Še enkrat podarjam, jih ne obožujem v tem smislu, da bi bil imun in ne bi videl napake, ki so se takoj v Demosu začeli, ampak vseeno. Tu imamo Nevena Boraka, ne, znamenitega Nevena Boraka, ki je pod pseudonimom Veno Carbone pisal v dnevnih članke tik pred vojno, kjer se je zavzemal z Jugoslavijo in bil enostavno poiskaški v svojih pamfletih proti osamosvojitvi. Neven Borak je bil svetovalec predsednika Milana Kučana in po teh dogodkih po osamosvojitvi je Milan Kučan nagradil Nevena Boraka z visokim državnim odlikovanjem, na kateri so mnenja, jaz nisem sicer čisto prepričan o to, ampak zdi se mi mnenje zanimivo, da je bil Borak Kučanova rezerva za primer, če bi mi Slovenci to vojno izgubili in nas bi pač ta jugoslovanska vojska podredila in potem bi Kučan lahko rekel Beogradu, pogledajte, sej moj svetovalec je pisal proti osamosvojitvi, tako da lahko rečem, da sem jaz tudi bil proti osamosvojitvi. No, zaradi, bi rekel, res pretiravanj velikih je Milan Meden moral oditi in za njem se je izgubila vsaka sled. Ampak potem je nastopila ta medijska rodbina Šetinc in Zlatko Šetinc, ki je bil zadnjih 20 let urednik nedeljskega dnevnika, je sedaj tudi urednik pač dnevnikove edicije.
to se verjetno malo dobro videl, ampak ga bom razložil. To je naslovnica dela 3. aprila 1990. Tako da je bil to torek. Takrat so bile potem v nedeljo volitve za predsednika predsedstva. V tej, kot sem že omenil, dirki sta sodelovala dr. Jože Pučnik in Milan Kučan. Sedaj vem, da je imel Jože Pučnik kljub vsemu zelo malo možnosti. Namreč Delo je na naslovno stran dal plakate in istočasno protest Cirila Ribičiča, v katerem se ta svetohlinsko zgraža, da je njega in Jožeta Smoleta SDS, prav ta stranka, na plakatih stranka Jožeta Pučnika primerjala z diktatorjem v vzhodnih režimih. Prvič bi spomnil na mojo tezo, da so pazi levi politiki ob enormni pomoči medijev ustvarili splošno mnenje, da nihče ni bil nič kriv, a ne? In če nihče ni bil nič kriv, je potem seveda neopustno Cirila Ribičiča primerjati, naprimer s Čavšeskom ali pa s Miloševičem. Drugič bi spomnil, da takrat v javnosti ni bilo dostopnih nikakršnih dokumentov o tem, da so še leta 1989 130 tisoč Slovencev preverili, varnostno preverili. Skratka, to je bila ena največjih množičnih kršitev človekovih pravic v zgodovini Slovencev, po mojem mnenju, kar je bil tudi tehnično ogromen zalogaj. Tretjič bi pripomnil, da če se spomnite, je bil glavni urednik Dela, kdo? Božo Kovač, ki je še pred 3 meseci zapuščal kongres v Beogradu skupaj z Milanom Kučanom. Seveda, odločitev je bila jasna. Ljudje so dobili jasno sporočilo, da je Jože Pučnik nestrpneš in če bodo volili njega, potem se lahko marsikaj zgodi. Če bi bil to nek urednik, ki bi se zavzemal za neke demokratična pravila igre, seveda tega ne bi dal na naslovno stran, ker je to bila res, bi rekel, diskvalifikacija vseh normalnih standardov. Zdaj pa res, samo še 2 slajda. Ker bom naredil neizogibni časovni rez v današnji čas in se vprašajmo, koga podpira naprimer Delo ali pa Dnevnik, ki sta predstavnika 4. veje oblasti. Kučan bi rekel psa demokracije. Psa čuvaja demokracije. Lansko leto je Dnevnik objavil veliki intervju z Dragom Isajlovićem. Moje mnenje je pripadnikov teroristične organizacije SDV, da rečem, tako kot se reče. Moje mnenje je, da pač živimo v neki demokraciji in v tem pač je stvar zdaj okusa, ali slavimo Hitlerja, ali Stalina, ali Čavšeskoja, ali pa Bekinfehmoja, ne vem, kjer kakor. Ampak problem pa nastane takrat, ko novinari takega človeka ne postavijo v nek zgodovinski kontekst, v kaj je delo. Ampak na nek način predstavijo kot borca za demokracijo ali pa celo, jaz sem samo še čakal, ko sem to bral, da bo proglašen za partizanskega komandanta. V tem tekstu je govoril Drago Isajlović o tem, kako se je ta SDV boril proti rdečim brigadam in tako dalje in tako dalje. To so čiste pravljice, ker namreč ta Drago Isajlović je bil kapler, on ni imel nobenih, bi rekel, dostopov do vrhuške ali pa do strateških odločitev. Obratno je res, državna varnost Jugoslavije podpirala mednarodni terorizem. Danes je jasno, da so, ko je Golda Meir obiskala Italijo, jugoslovanska državna varnost prek Jadranskega morja pripeljala rakete, s katerimi so palestinci skušali sestreliti letalo od Golda Meir. To je dokazano. In to je pač sodelovanje pri mednarodnem terorizmu. Zdaj sem pa to pozabil, zdaj pa končujem. Ne? Milan Kučan je nekoč, oziroma pred kratkim rekel, da so mediji 4. veja oblasti, da so psi čuvaji demokracije.
kot večina stvari, ki jih reče Milan Kučan, držijo samo na pol ali pa še to ne. Namreč, v tem citatu drži to, da je Milan Kučan, Milan Kučan in pa zgornja trditev. Če jih združimo, enostavno zadeva ne drži. In druga izjava, vedno sem deloval v korist domovine Slovenije, Milan Kučan. Če bi ta izjava držala, potem se sprašujem, zakaj ni poskušal preprečati, da ne bi izginili občutljivi partijski arhivi, da ne bi izginila dokumentacija državne varnosti, vse to je pač logično. Ne? Če se je zavzemal za Slovenijo, potem bi to poskušal ohraniti. Še več, ker če trdijo, da je bilo vse zakonito in legalno in da nihče ni nič kriv, potem se ne bi imeli kaj bati, ne? Se ne bi imeli kaj bati, če bi te dokumenti ostali. Zavezniki so potem, ko so pač preiskali Nemčijo po vojni, so dobili arhive zunanjega ministrstva, notranjega, obnovili so vse. Pri nas so bile prazne platnice. Ampak hvala Bogu, ker enostavno vsega in tlema zgodovinsko zaslugo Igor Merza niso mogli uničati, ne? Ker je bilo v te korespondenci, v vseh teh dopisovanjih je ostalo ogromno v različnih teh arhivih in vsega se ni dalo, vsega nikoli ne moreš uničiti. Ne? Tako da je, no, ostaja pač na mladi generaciji, ki ni zaslepljena s temi dogodki takrat, da bomo zadevo začeli gledati drugače. Namreč dejstvo je, enostavno dejstvo je, da zgolj obladuje preteklost, obladuje sedanjost. To, ker tisti, ki mi govori, da je preteklost brez veze, govori ravno to. Ne? Da tisti, ki obladuje preteklost, obladuje sedanjost. In če bi gorno izjavo Milana Kučana privedli, se glasi pravilno tako. Mediji so četrta veja oblasti, so vsi čuvaji kvazi levice. In to moramo spremeniti. Mi moramo narediti razmere, v katerih so mediji četrta veja oblasti in vsi čuvaji demokracije. Tukaj sem imel zapovedati, upam, da nisem preveč uzurpiral svojo vlogo voditelja in bi zdaj prosil, Francija zavrla, če se s tem strinja. Jaz sem bolj, kot me poznate, človek, to bi rekel, ki delujem nekako uravnoteženo, ne? In tudi najmanj nejasno. Vi veste, da sem jaz v 80-ih letih bil odgovorni urednik Mladine, prej Radio Študent. Mogoče ne veste, da smo leta 85 na Radio Študent že imeli prve volitve, mislim, da je bilo 85, da sta dve stranki, ki sta imeli volivne kampanje. In potem 86 sem prišel konc leta na Mladino in sem tam bil do leta 90. Ko sem jo tudi sprivatiziral s kolegi, recimo, da je bilo transparentna privatizacija, razen čajne kuhne, ki smo jo vrnili družbi, bi rekel, ne, nismo nič ukradili. Jaz sem lep primer tranzicijskega, kako bi rekel, ne Václava Havla, ampak nekoga, ki je pravzaprav izkoristil 80-ta leta, zato da je kasneje, ko so ga vsi ljudje poznali, naredil poslovno kariero. In se zavestno nisem odločil za politično kariero. Zato, ker nisem mogel živeti v neprofesionalnem okolju takratne začetniške politike, ne leve, ne desne. In sem videl svojo priložnost v poslu, mislim, da sem to naredil povsem pošteno. Imam pa sam s svojim razvojem precej težav. Se pravi, pred vami sedi nek simptom, kako bi rekel, človeka, ki je bil leta, rečemo, 85 do 90 en glavnih, ki je nosil glavo na tnalo, ki je bil 15-krat na sodišču, noben od vas ni bil 15-krat na sodišču, a ne? Sedel je pol leta. Razum Demšar je. Demšar je bil, sorry, se upravičujem. In Demšar mi je zelo dobro reševal, a ne? Tako da tudi, kako bi rekel, da smo si nejasno, a ne? Se pravi, sem bil zraven 4 leta in potem sem šel v nekaj, kar bi Bojan rekel, tranzicijsko levico, oziroma sem postal del enega novega establishmenta. Kvazi levico. No, kvazi levico, ne. Kvazi, nekega novega establishmenta. Se pravi, jaz danes
svojim kapitalsko močjo pravzaprav podpiram to, kar Bojan kritizira. Ne? In imam s tem kar nekaj težav, recimo za etiko komuniciranja v javnem prostoru, za močjo kapitala, za vzpostavljanjem teh novih vlog. In mislim, da se je marsikaj v Sloveniji v 20 letih, potem ko se je porušilo, sploh ni na novo zgradilo. Porušil se je recimo nek sistem slabih vrednot in nismo zgradili novega sistema vrednot. Ne? In zato imamo skorumpirano, bi rekel, politiko, zato imamo tajkune, če hočete, zato imamo neetičen PR, če hočete. Ne? In zato imamo novinarstvo, ki ni, bi rekel, na nivoju novinarstva, ki smo ga mi na Mladini v 80-ih peljali. Na Mladini nismo bili nobeni nacionalisti do leta 89, mislim, da smo bili celo zagovorniki demokracije z velikim D. Torej, nam ni šlo za demokracijo samo v Sloveniji, ampak tudi na Kosovu. Jaz to čisto odkrito povem. In jaz mislim, da je bilo tako prav, da smo, bi rekel, se zavzema za demokracijo vse povsod. Sem pa bil tisti, ki je objavil črne bukve, a ne, v času mojega mandata na Mladini. Se pravi, bil sem tisti, ki je pripeljal v Mladino temo za temo od začetnih, ki ste jih vi odprli, smo šli potem naprej na emigracijo, pa smo imeli Žebota, če se spomnite, in Žebot je lep primer, ne? Tukaj lahko vidite lepo vlogo dvojne igre, ki jo je Kučan in takratna nomenklatura igrala. Morate vedeti, da brez nas, ki smo pritiskali, vseh nas tukaj, tako bi rekel, množic medijev, raznih gibanj, raznih pritiskov, se seveda partija takrat ne bi spremenila. To je brez veze govoriti, ne? Da so oni sami začutili klic, ne? Da se mora demokratizirati. Nič ga niso začutili, mi smo jih v to prisilili. Ne? So se pa prilagajali razmeram. No in en lep ta primer, prilagajanja je Žebotovo pismo, kjer je najprej temeljno sodišče, to je bilo spomladi junija 1987, je Žebotovo pismo najprej prepovedano na temeljnem sodišču z 6 besedami, na kar je više sodišče, bi rekel, prepovedalo celo pismo, ki sploh ni bilo nikoli objavljeno. Ne? Se pravi, še leta 87 je, to je bil zadnji primer, da je politika instrumentalizirala sodstvo. Po tistem, je pravzaprav moja osebna izkušnja ta, da je bilo vse to skupaj malo smešno in malo parodično. Končalo se sicer ni tako. Na koncu smo bili obsojeni strani vojaškega sodišča, ampak te zaplembe, recimo moja komunikacija s Stadlerjem, je bila prav, bi rekel, na robu humorne. Usedel sem se na kolo in sem se odpeljal zjutraj k njemu, ne? In to je bilo ob noči dolgih nožev, torej takrat leta 88, začetku leta, in sem rekel, a pa ste zaprena zdaj to, ali niste zaprena? Podobno kot ti. Pravzaprav sem imel neko samo cenzuro, da sem šel vprašati človeka, kako bi rekel, da sem umaknil noč dolgih nož. To je moja največja uredniška napaka. Po svoje bila pa dobra marketinška poteza, ker so potem vsi kopirali. A me razumete, jaz sem 3 iz vode plunil, oni so imeli Ludba imela v tiskarni svoje ljudi. In so to zapakirali. Mi smo imeli pa tudi svoje ljudi in so pred tem nekaj ven vzeli. In smo to mi potem veselo razpečevali. Se pravi, to je bilo že malo ironično, sistem se je že malo sesuval, mi smo bili pametnejši, kreativnejši, razumete, bolj smo skupaj držali. Ne? In smo jih enostavno, kako bi rekel, z vsem tem zvozili. Jaz sem sicer mislil malo drugače svojo diskusijo danes zasnovati, ampak moja glavna poanta je ta, ne? Da ne moreš reči, da je partija sama, bi rekel, se stopila z oblasti, bila je v to prisiljena, ne? Se pa ne strinjam čist z Bojanom, ne, da so vse poteze tako enoznačne. Mi smo imeli znotraj sistema svoje informatorje, ki so nam pomagali, ko bi rekel, tudi Kučan je igral dvojno igro, tako kot je vsak bister razvit politik igra. Temu je, bi rekel, po mojih izkušnjah tako. Ne. Marsikakšno koristno stvar smo mi dobili od ljudi, ki so bili zelo blizu Kučana. Ne nazadnje je tako prišel tudi ven magnetogram za noč dolgih nožev, ne? Rekel iz nomenklatur, ne? Seveda nismo mi si izmislili, ne? Ti veš, Igor, kako je prišel ven, jaz ne vem. Ne? A ga je res šukre, ako bi rekel svojito, da ga je smole dal v šukretu. Počem reči, moja poanta je, kar se tiče preteklosti, ta, da je super, da je bilo to eno vrenje, da je bilo to en film, v katerem smo vsi igrali, zato se jaz tudi nobenih posebnih zaslug ne pripisujem. Mislim, da je problem nastal po letu 90, ker nismo konstruirali novega sistema vrednot, novih družbenih podsistemov, imamo danes zaradi tega totalno razsutje družbe na vseh različnih nivojih, od pravnega reda do vrednot, če hočete. Meni je žal, da sem sam postal, kako bi rekel, del te nomenklature, poskušam vsak dan,
delovati v to smer, da bi to spremenil, tudi zaradi tega se nagibam, da bi svojo kariero končal v medijih. Ne vem, če ste slišali, rekel me vleče nazaj, da bi vodil prej omenjeni. 120-krat. Ne? No, okay. Se pravi, in bom poskušal svoje dejanje tudi leta 2012 pokazati, da sem še vedno isti, kot sem bil v 80-ih. So pa dve stvari bi pa še moral povedati. No. Prva stvar je, da takrat so mediji imeli, kako bi rekel, vlogo konstrukcije realnosti. Spomnite se, Hamurabija, očeta slovenske lipe, ki je v Mladini v Črni borzi Oblak. Ne? Najprej smo imeli, bi rekel, trgovanje z markami, potem pa iz te igre, bi rekel, je nastala realnost. Slovenska lipa, stečajnico, vsi smo se identificirali, ekonomsko, kako bi rekel, samostojnost, smo kreirali skozi mediji pravzaprav. In to je razlika do današnjih medijev. Današnji mediji se ženejo za naklado, za populizmi, bi rekel, za dramo, pogledajte Pop TV kanal A, bi rekel, Finance, če hočete, so rumen poslovni časopis, ne. In to ni vloga medijev. Po mojem je vloga medijev, da tehtajo med družbeno relevantnostjo, bi rekel, neko relevanco, neko odgovornostjo in naklado, ekonomsko koristjo. In mislim, da so mediji slovenski to ravnovesje malo izgubili. To je prva stvar, ki bi jo rad povedal. In druga stvar je, da ti si rekel, da se iz preteklosti vidi, ne, in da tisti, ki hoče zakriti preteklost, pravi, dajmo pogledati v prihodnost. Jaz vendar ne mislim, ne, da tako kot smo leta 90 naredili Slovensko tiskovno agencijo iz nič, a ne, to se pravi, potem, ko sem šel z Medine, sem šel delati Slovensko tiskovno agencijo, tako tudi danes lahko marsikaj naredimo, ker danes nimamo nič. Danes imamo vsaj demokracijo, lahko nekoga izvolimo, lahko gremo sami v politiko, lahko se sami aktiviramo, ne, in stvari spremenimo na boljš. No. V toliko se mi zdi usmerjenost v prihodnost vendar je koristna. Lahko vam sam še čisto za paberkovanje, vam pa lahko še en, da sem Cirila Ribičiča osebno videl, ki je v Vili Podrožnik igral tenis, ker sem stanoten zraven in sem jih vse videl in sem ga slikal, tudi slikal sem ga, ne, tako da, ko rekel, marsikaj tako dogodivščino poznam, poznam pa tudi bolečino svojo in s tem bom končal. Bolečina je pa v tem, ko je Igor Bavčar mi omogočil leta 90 oziroma uradno sem po mojem imel to možnost, videti svoj fajl, SDV-ovski fajl, ne vem, je bilo to takrat legalno, ali ne? Je bilo. Je bilo, je ok, minister. Vredo se pa, jaz sem to pogledal, sem imel hudo dilemo, če me se to gledati, da sem zdaj videl, kako so me spremljali, pa to pa mogoče so že očistili, pa mogoče so še kaj dodali. In tako na to vedno računaš, ne? No, pa sem šel vsem pogledat in sem iz tega videl pravzaprav, kdo v mojem krogu, lahko sem sklepal, kdo v mojem krogu je delal zudbo, ne? No in moja največja napaka, mogoče od tistega tranzicijskega obdobja je bila, da nisem s tem razčistil. Tu se strinjam s Korziko, ne, da bi rekel, smo bili nekateri preveč tolerantni, ki smo marsikaj vedeli, mogoče tudi Igor, pa bi rekel, takratna oblast, ne, ki moram malo bolj prerezati, čeprav bi malo bolj bolel. Kljub temu, da sem demokrat, kako mislim, da tu smo mogoče nadaljno napako. Vsaj jaz osebno sem jo, na Mladini bi moral s tem prerezati takrat. Ne. Hvala, Franci. Jaz bi vzel samo en stavek, tukaj namreč moramo razlikovati med tistim obdobjem pred odborom za človekove pravice, ki je enostavno ta javno mnenje Slovenije eksplodiralo, ker na nadoma je prišlo 40 tisoč ljudi in tega enostavno tam niso mogli spregledati, ne? Ker mi smo se spolnem razmišljali, ker pač Slovenci so zelo racionalni, 15 do 4 ni bilo še nobenega in smo rekli, zdaj, če jih bo 200, gremo kar sami na povšetovo, ni treba, da pridejo po nas, ker nas bi zaprli. Ne? No in potem bi bilo po 15 minutah, so bo vsi prišli. Skratka, takrat oblast niti pomišljali ni na to, da bi poročila odbora za varstvo človekovih pravic blokirala, povsod so bili objavljeni, čist povsod. Ampak potem so se pa stvari začele, potem, kot sem pa rekel, se je pa ta mreža začela tresti in se je začela zategvati. In se je proti osamosvojitvi zmeri bolj zategvala. In to je treba ločiti. To je treba ločiti. Dobro, gospod Šlim, boste mi ne dovolili. A si ta slika zataknila, je kakšna lepša za vzadnje? Ja, to. To je čisto demonstracija. Demonstracije,
delavske demonstracije, kar jih je bilo tam po 70. letu. 10.000 ljudi se je zbralo na Trgu Svobode v Mariboru, če poznate ta trg. In začelo pa se takole v Tamu, o katerem ste veliko brali in slišali, ki je tudi zgodba zase, o kateri zdaj ne bomo govorili. Delavci enostavno niso dobili plače, odšli so na Ptujsko cesto, korakali proti mestu, vse skupaj se je spontano dogajalo. V mestu se jim priključevali tudi delavci metalne, drugih tovarn, ki so bile tam blizu MTT-ja. Skratka, naenkrat je bilo tam 10.000 ljudi in to je bila nekako socialna slika tistega časa v Mariboru, pa tudi širše po severovzhodni Sloveniji. No in če zdaj preskočimo mogoče v leto po 1991, govoril bom zaradi tega, ker je še 12 dni do 26. junija, ko se je začela praktično vojna za Slovenijo, ko so izvozili tanki, ki smo jih tudi spremljali. No, v tistem času, v letu 1991, se je ta slika nadaljevala. Bilo je tam veliko stečajev. Na nek način so se rušila podjetja, kot so bila MTT, Elektrokovina, Boris Kirič, Metalna, Hidromontaža, vsi ti so bili stečaje in v letih 1992-1993 so tudi dejansko ta podjetja ugasnila. Ampak govorim zato, ker je bil pomemben 23. maj leta 1991, ko so se zgodile pekre. Tukaj v tej vrsti tudi sedi eden izmed akterjev, peker 91. To je bila zgodba, ko se v 710. učnem centru zgodila JLA, ko so oklepniki prišli pred sam učni center, da bi pobrali dokumentacijo in skratka dogajanje, ki je bilo takrat, se je zelo zaostrilo. Sam sem stal na strehi tistega centra obrambne vzgoje, bil krasna meta za vse tiste, ki so tam stali. Tam je manjkalo samo sekunda, dve, mogoče kakšno nepravilno povelje in je prišlo do streljanja. Ampak govorim o tem, kaj in kako je armada reagirala. Oni so se, to je bilo namreč ključno, in general Delić in vodstvo korpusa mariborskega je mislilo, Maribor je zdaj v kritičnem socialnem stanju. Slika je tukaj katastrofalna, ljudje nas bodo podprli, bodo proti osamosvojitvi, kajti današnja naslov te tribune ima tudi proti osamosvojitvi. Vsa ta vrhuška jugoslovanske armade je mislila, da bo ljudstvo stopilo na njeno stran, ampak to se ni zgodilo. Takrat so ljudje spontano prišli pred tanke oziroma pred oklopna vozila. Zbrali so se pred vojašnico Vojvode Mišiča in tudi pred Slavik Lavore, kjer so bile dolgo časa tiste znane črke JBZT in so dolgo preživele, preden so jih prerisali drugo varo. No, skratka, ljudstvo se ni postavilo takrat na stran armade in to je bil velik šok. Kot veste, so se dogajali takrat Milošević, ampak ne Slobodan Milošević, ampak Vladimir Milošević, ki so ga zaprli, pa potem spustili. In skratka, to je bil uvod, kot je Janez Janša v enem intervjuju, ki so ga imela pred tremi tedni, dejal, pekre so bile dejansko test in pa uvod v osamosvojitveno vojno. In če rečem še nekaj besed o tej sami vojni, vemo namreč, kako se je vse skupaj začelo. Sam sem bil tudi prisoten, ko so izvozili tanki iz vojašnice Franz Rosman v Stane. Kar zadeva obveščevalce, to bo gospod Bavčar vedel, nas je poklical Silvo Komar, to je bil človek, ki je poznal vse te zadeve. Vedeli smo ob 4 zjutraj, kaj se bo dogajalo, šli smo pred to vojašnico in dejansko tudi snemali to, kar se je takrat zgodilo. Takrat sem prvič še vedel, da gre za res, kajti pred najosnemalcem je stopil eden izmed oficirjev oziroma častnikov te armade in je izvlekel pištolo, rekel je, oddalji se na 200 metrov
rekel je seveda srbo-hrvaško, on bi na 200 metara. No, mi dva smo se za 15 metrov umaknila, sva to posnela, se vozila za te samimi tanki in ko smo prišli na pobrežje, je se zgodil drug incident, piše policist vojaške policije, rekel je snemalcu, daj kasetu in ta snemalec jože Kramer tega ni storil, ampak je dal vzvratno predstavo in takrat sem videl prvič nekoga, ki je vzvratno vozil hitreje kot naprej. Skratka, sva ima na nek način obežala, tista kaseta je šla takoj v naš studio, potem in pa v Evropo in to so bili prvi dejansko te posnetki rušenja teh tankov skozi mesto Maribor. Vse skupaj se potem nadaljevalo proti Šentilju in ti tanki nikoli niso prišli do mejnega prehoda. No in mi smo imeli 8. junija na dvorišču RTV Maribora tudi slovesnost, na kateri je bil tudi Jelko Kacin. Tudi z njimi imamo eno zanimivo zgodbo. Namreč sem bil poročevalec na Šentilju in sem poročal, kako so se med seboj takrat streljali teritorialna obramba in pa tudi vojaki, ki so bili tam okrog stacionirani. In sem precej natančno prek radijske zveze opisoval to neposredno v program, kaj se dogaja, kakšna je situacija. In potem je Jelko Kacin poklical prek telefona našega urednika Janeza Ujčiča in tam je dejal, na nek, tako mi je rekel, povejte mu Šrimfu, naj ne poroča tako, kaj ti zgodilo se bo, da bodo letala iz Bihaća priletela in bodo bombardirala Šentilj. Jaz pa sem rekel takole, povej Ujčič gospodu Kacinu, da to se nikoli ne bo zgodilo, kaj ti ta letala iz Bihaća so enkrat res priletela, so se obrnila kome na Talerkovu, ker niso mogla narediti ovinka in so takrat potem šla nazaj. Rekel sem tako, tukaj je postavljena protiletalska obramba in nikoli se tega ne bo zgodilo in ne vem, če mu je Ujčič to Kacinu povedal. Skratka, dejansko se potem nič ni zgodilo, vojska ni prišla, mi pa smo v bistvu prebarvali takrat tiste tanke s slovenskim grbom in streljali so na mejno stražnico in tudi tisti posnetki, kako zadevati naš slovenski tank, stražnico mejno, so šli povsod po svetu. No, ampak začel sem s to slovesnostjo, tam je bilo povedano, odgovorni urednik radija je takole rekel, v bistvu je povedal, da zaradi težke gospodarske situacije v mestu množično so se postavili na jugoslovansko stran, tako je mislil za ljudi, torej zoper slovensko osamosvojitvene interese in skupaj z niškimi specialci naj bi zaplesali kolo. No to s temi niškimi specialci se mi zdelo tako zanimivo, kajti te niški specialci so bili vedno na nek način, smo jih čakali tudi na Šentilju, pa tudi teh ni bilo, ker prvič niso prišli, ne vemo zakaj, ampak tako se je dogajalo. No, to sem povedal nekaj takšnih misli, zato, ker če najdi bomo se skupaj proslavljali eni tako drugi drugače osvojitveno vojno, ampak kot sem vam reči to, da v bistvu je bil Maribor čisto drugačen kot Ljubljana. Tam je bila socialna slika takšna, nismo imeli takvega potencijala, ni bilo te vaše četverke, čeprav smo jo podpirali, ampak konec koncev pa ljudstvo je vedno ostalo na strani te osamosvojitve in nikoli ni bilo tega, da bi na nek način ljudje proti demokraciji protestirali, demonstrirali ali kar koli se izrazili. Žal pa so šla ta podjetja vse skupaj v stečaj, kar sem v začetku povedal in še mogoče anekdota za konec. Časopis Večer ima rubriko Florian, to je takšen na kvadratek v tem Večeru. In je napisal voditelj te rubrike, to je bil Gonči Senica, je napisal takole, ko vidim tega Šrimfa v TV Dnevniku, spet vem, da je eno podjetje šlo v stečaj. Na neki točki, ki je gospod Korsika izpostavil posebej in sicer je to vprašanje o mreži. Rekel bi, da če govorimo o 80-ih letih, je treba vedeti, da sta obstajali dve različne mreži, obe po vrsti precej kompleksni. In se bom vprašal potem, kaj se je s temi mreži zgodilo. Osebno bolj poznam mreže
za katerega si domišljam, da sem bil sam član tega omrežja, nekje od druge polovice 80-ih, od samega začetka, ne, zato da sem bil enostavno premlad. Vendar gre za to, da se je od leta 80-82 naprej v Sloveniji dosti intenzivno postavljala neke inštitucije, neka gibanja, uredništva, lahko začnem naštevati. Ne? Se pravi, ni šlo zgolj za mladino, pač pa je šlo za zelo pomembno vlogo, ki je v določenem času igrala Tribuna, pa morda v nekem času malo manj, zelo pomembno vlogo, ki je igrala Mariborska katedra, zelo pomembno vlogo, ki je igral časopis za kritiko znanosti, revi, se pravi, knjižnica Krt, seveda nova revija kot posebno jedro te uredniške zgodbe, Radio Študent in tako naprej. Vendar uredništva niso edini del te zgodbe. Druga plat tega demokratičnega omrežja, da tako rečem, so društva. Na prvem mestu Društvo slovenskih pisateljev z neko kritično maso, sociološko društvo, filozofsko društvo in še nekaj društvo bi lahko naštel. Konec konca Društvo za teoretsko psihoanalizo. Institucionaliziran del mladinske kulture, zlasti v Škucu, forumu in še v kakšnih tovrstnih inštitucijah. Dodejmo gibanja, ki so se začela pojavljati v sredini 80-ih let. Ekološko, mirovno gibanje, ki se je vzpostavilo prvič zares v času, ko je jugoslovanska armija leta 95 planirala parado za 85, pardon, parado za obletnico konca druge svetovne vojne in spomnimo se spontanih demonstracij, ki so se takrat odvijale po Čopovi ulici. Gibanje za odpravo smrtne kazni, gibanje za odpravo člena 133, v katerem mislim, da je Drago Demšar pod zelo pomembno vlogo odigral. Spomnimo se peticij, ki so nastale v Sloveniji, gre recimo za peticije, ki danes venijo morda malo paradoksalno, ampak na njih velja opozoriti, recimo gesta solidarnosti slovenskih intelektualcev z belgrajskimi intelektualci, mislim, da je bilo to leta 85-86, škratka, dobili so podporo iz Slovenije, Drago je šel za odvetnika tudi tja in se pustil odnesti v sodne dvorane. In še kup drugih tovrstnih peticij. Zdaj, obstaja neka publikacija, ki jo je uredil Božo Repe, v kateri so objavljene tudi originalne listine službe državne varnosti, v katerih so vse te inicijative popisane. In če gremo pogledati te udbaške dokumente, vendar lahko vidimo tudi to, kdo je bil kdo v novih družbenih gibanjih, v inicijativah, ki so se pojavljale v 80-ih letih. In je, tako rekel, vse je ena korist od te inštitucije bila, ne? Da je za zgodovino spravljeno podatkovje o omrežju, ki je obstajalo v 80-ih letih. Zdaj, seveda, ne, vse te inicijative, ki so bolj ali manj organizirano ali neorganizirano se pojavljale v prvi polovici 80-ih, sredini 80-ih in potem do leta 88, so doživele leto 88 dve kulminaciji. Prva je kulminacija upora proti napovedani ustavni reformi, zahtevo, da se Slovenija v ustavnih spremembah izreče na referendumu. Šlo je za peticijo, ki je podpisal Marko Hrenbovedu. Mislim, da več kot 60 tisoč ljudi, Marko Hren pa Janez Janša, sta bila
dve osebi, ki sta postavljali v mreže podpisnikov te peticije. Zdaj, tematika sama pa kljub velike odzivnosti ni bila tako atraktivna, da bi bila vsaj danes deležna večje pozornosti. Praktično enako omrežje se je nekaj mesecev zatem, maja 88, aktiviralo ob ustanovitvi odbora za varstvo pravic Janeza Janše oziroma potem preoblikovano v odbor za varstvo človekovih pravic. Od te ustavne peticije do ustanovitve odbora so minili, mislim, da 3 meseci. Marca je bila ustavna peticija, odbor je bil ustanovljen prve dneve junija 88. Dobar, da ne bom predolg, še drug del zgodbe. Ne? Vprašanje nomenklature, vprašanje omrežja, ki je obstajalo v kontekstu uradne oblasti. Ali je ta nomenklatura preživela ali ne? To vprašanje, ki so si ga postavljali sociologi tudi v vzhodnoevropskih državah. Teza, ki je veljala leta 90, je, da je z demokratizacijo vzhodne Evrope ta namesto planske ekonomije dobila klansko ekonomijo. Ne? Geslo je bilo od planov do klana. Govoril se je v tistem času o političnem kapitalizmu. Sredi 90-ih je učenjak madžarskega rodu Zeleni nekoliko relativiziral in nekako empirično izmiril, da je od nekdanje nomenklature preživel tehnokratski del, se pravi, tehnokrati so preživeli, medtem ko aparatčiki niso preživeli. Napaka teh meritev pa je v tem, da se prešteva personalno, kako so ljudje preživeli. Ne? Vprašanje, ki je, ali se pravzaprav ni naprej prenašal DNK. Vse morda so ljudje šli. Ne? In če se vprašamo, ali se je DNK naprej prenašal, bi ga jaz iskal danes v neki inštituciji s precej čudnim imenom, ki se je reče AUK, to je Agencija za upravljanje kapitalskih naložb države. To je agencija, ki ima danes v rokah, mislim, da je ne 6 milijard evrov vredno državno premoženje, ki ga upravlja na skrajno nenavaden način. Na način, ki meni iskreno skrbi. Ne? Zaradi tega, ker neka inštitucija, ki ni bila postavljena z volitvami, pač pa zelo domače, upravlja s premoženjem, ki je enormno veliko. Sega od slovenskih železnic do cele slovenske energetske scene, do distributerjev električnega omrežja, ukvarja se z državnim premoženjem Novi Ljubljanski banki v Triglavu. Pravi, gre za koncentracijo moči, kakršne leta 90 CK ni imel. Pa je se upravlja ženska, kar je pa tudi nek znak. Je ona dejanska poveljnica te inštitucije ali ni, ne? Mislim, da je naloga, ki čaka tudi na studijanje. Obljubil, da bom kratek, hvala, pa končujem. Hvala za tičnega. Mene jaz bi mogoče še dal, ker se pač na to pravico kot moderator, da bi rekel pri gospodu Fišerju, ker generalni državni tožilc, nimam občutka, da je samo DNK preživel, ampak kot človek je preživel cel svoj življenjski vek kot javni tožilc, zdaj pa generalni javni tožilc, ampak to seveda ni neka indikacija za celotno zadevo. Hvala, gospod. Pozdravljeni. Jaz sem pripravil v bistvu majhno sistematizacijo teh alternativnih medijev. Temu se je takrat v 80-ih letih reklo v bistvu alternativni mediji.
zaradi tega, ker so bili v bistvu alternativa tistim medijem, ki jih je v bistvu v celoti obvladovala Zveza komunistov. Skratka, to je bilo popolnoma jasno in jaz bi se tudi vrnil na to, kako bi rekel, izjavo Milana Kučana, ki jo nisem poznal, ampak moram reči, mi je takoj v bistvu asociiralo pravzaprav na dejansko odnos Zveze komunistov oziroma njihovih pač vodilnih članov do medijev in do novinarjev. Ne? Skratka, ta izjava, mediji so četrta veja oblasti, so psi čuvali demokracije. Ne? Oni so bili dejansko res praktično v 50-ih letih, vseh 50 let so bili v bistvu psi čuvali partije in tega socialističnega režima. Nažalost, v bistvu je bil tudi odnos partije do novinarjev takšen. In tudi danes se pravzaprav novinarji še nekako niso povsem izvili pravzaprav iz tega, še vedno v bistvu funkcionira ta avtocenzura, ampak o tem bi kasneje. Zdaj bi se v bistvu najprej posvetil v bistvu tej medijski sceni pravzaprav iz 80-ih let. Jaz bi v bistvu najprej začel od sistematizacije, skratka, gre na prvem mestu seveda za to, da so na nek način tempo, ne, v bistvu teh demokratičnih sprememb in sprememb pač v novinarski praksi rekovali po eni strani mladinski in študentski mediji. In tu so bili mediji, kot je študentski časopis Katedra iz Maribora, potem študentski časopis Tribuna iz Ljubljane, seveda Radio Študent, časopis za kritiko znanosti in seveda Mladina, ki je v bistvu v določenem trenutku prevzela na nek način glavno iniciativo in glavno breme v bistvu teh sprememb. Po drugi strani so pomembne delež seveda imeli tudi humoristični časopisi, ki so se na specifičen način lotili kritike partije in političnega sistema. Ne, na prvem mestu mislim na Pavliho. In seveda, v bistvu, kot eden najpomembnejših stebrov, seveda v bistvu neka intelektualna elita, ki oblikuje svojo kritiko tedanjega sistema v novi reviji. Vsak od teh časopisov oziroma medijev, ne, je imel neke svoje borbe, ne, v bistvu praktično borbe z oblastjo, svoje afere in tako naprej. Je treba pa reči, v bistvu, da so vsi ti mediji bili na nek način solidarni med sabo. Čeprav so se med sabo tudi razlikovali, ampak so bili na nek način solidarni in seveda v bistvu poenoteni v eni točki. Ne? Tudi ta točka v bistvu, kaj pravzaprav želimo? Želimo demokracijo. Takrat je bilo povsem jasno, da je to prvi cilj. To, kar je v bistvu Franci rekel, to pravzaprav skoraj v celoti drži. Da so bili takrat nacionalni cilji še preveč oddaljeni in da je bila v bistvu predvsem v bistvu želja vseh ljudi, ki so sodelovali v tej sceni, predvsem pravzaprav ta demokracija, uveljavitev demokracije. Mogoče ne v tej obliki, v kateri jo zdaj živimo, ampak vsekakor je bila to v bistvu neka ideja v bistvu ene bolj humane družbe. In seveda spremembe tega sistema, ki je bil neuzdržan. Jaz moram reči svoje lastne izkušnje, ne, v bistvu, da sem zelo zgodaj, kot študent pravzaprav spoznal, da je ta družba čisto iz ekonomskega stališča neuzdržna, da je v bistvu na nek način smešna, da, v bistvu, da se pravzaprav kot taka na nek način ne bo obdržala, če se ne bo preoblikovala. Ne. Seveda, takrat, kaj bi rekel, nismo še mogli vedeti, v bistvu, da bo relativno hitro prišlo do teh naglih sprememb in pravzaprav uveljavitja nekega kapitalističnega sistema. Skratka, tukaj bi potem seveda menil, da ne bi naredil krivice pač drugim medijem, ne, bi rekel, da ko gre za ostale medije, ne, v bistvu prej lahko govorimo pravzaprav o nekih ekscesih, ne, kot o kakšni kontinuirani alternativni uredniški politiki. To je recimo primer Telexa. Verjetno se spomnite teh v bistvu dveh, treh afer, ki jih je Telex pravzaprav povzročil in tiste
skratka, afere z Jakom Pokrivcem, ne, in pač, to je bila v bistvu tudi ena taka pomembna preizkušnja, pravzaprav, na nek način tega, kaj se pravzaprav da spremeniti, ampak mogoče na nek legalen način. Tukaj bi v bistvu potem skratka omenil, da je šlo v bistvu pri teh, najprej bi se v bistvu ozirao tudi na to, kakšne teme so se pravzaprav odpirali. Jaz moram reči, da sem bil nekje od začetka 80-ih let pravzaprav na Mladini, kot urednik v bistvu najprej take, kot bi rekel, mlačne Mladine, kot je bila v bistvu leta 81, 82, ampak takrat v bistvu moram reči, to je v zagovor v bistvu na nek način vse enemu članu družine Štinc, moram reči, da so se v bistvu na Mladini razmere v bistvu radikalno spreminjale z nastopom takratnega govornega urednika Mileta Šetince. In skratka, ne glede na to, kaj danes mislimo o njemu in tako naprej, je treba pač reči, da je v bistvu da je takrat bila njegova vloga dosti pomembna. Pomembna tudi zaradi tega, ker je verjetno skozi te boje v vlastni družini in na nek način v bistvu skozi to neposlušnost in tako naprej, vendar je imel malo več manevrskega prostora, kot bi ga mogoče imel jaz, ki nisem imel tega zalega, recimo, ne, hoče meč, ali kdorkoli drugi. Tako da je treba reči, da je tu imel neke zasluge za spremembo uredniške politike, ki je potem v bistvu začela odpirati tako imenove velike teme. To so teme, ki so pravzaprav na nek način to so teme, ki so potem odmevale tudi v drugih medijih. Ne? Jaz govorim zdaj večinoma v bistvu za teme, ki so se opirale na Mladini. So pa seveda v bistvu, v veliki meri so jih v bistvu, so jim sledili tudi drugi alternativni mediji. To je recimo ena od takih tem je tema zimskih olimpijskih iger. Verjetno se ne spomnite, ampak takrat smo v bistvu na nek način prvič načeli v bistvu neko Mikoličevo to takrat zvezdni primer, ne, če se spomnite, in je bil skratka, pač zelo avtoritarni človek in prvi smo takrat v bistvu na nek način spremenili, pravzaprav oziroma udarili po avtoriteti zvezdnega izvršnega sveta, ne, in pač njega kot eksponenta. Skratka, postavili smo pravzaprav pod vprašaj, koliko so te olimpijske igre pravzaprav politične igre, koliko pa so dejansko pravzaprav na nek način športne. Ne? Potem se je odpiral v tistem času tudi belgrajski proces. Ne vem, če se tukaj prisotni spomnite, v bistvu v tistem času so aretirali nekaj belgrajskih intelektualcev in tukaj se je v bistvu tudi Mladina in tudi ostali mediji so se pravzaprav postavili v bran tem disidentom. Temu je seveda potem sledil zelo glasen člen 133, ne? To imam v bistvu bečki nastal v te priložnosti, skratka jaz sem tako, že od takrat nekaj vrste zbiratelj, ne? Pa sem tu zbiral tudi te skratka beđe, ne? Tako imam celo kolekcijo iz tistih časov, ne? Dobro nisem prinesel, ker do večera, do jutra ne počal. Jaz se moram reči, da sem mislil, bi jih, ali ne bi, ne? Ampak sem rekel, mogoče je to preresen trenutek, ne? Da bi zdaj vsejo, da bi se opikl, ker je to zelo podobno tudi našim generalom, ne? Ker zdaj kot zbiratelj sem videl, kako so se znali opikliti, pa sem rekel, ne, preveč neresno bo, ne? Potem v bistvu, potem bi rekel, da je bila recimo kaj, seveda pri tem zloglasnem členu 133, je bil v spredju predvsem Tomaž Masnak, če skratka, naš takratni kolumnist, ki ga je pravzaprav tožilc pravzaprav obtožil žalitve tega Mikoliča. Mikoliča, naj se dele. No in tukaj je bilo seveda na nek način okrog tega v bistvu seveda nastala pač afera Masnak. Korak na breg demokratizacije. Ja, korak, točno. Potem je v bistvu seveda ta parada, ne, ki so jo mislili pač organizirati v Beogradu in je tudi na nek način skratka bila meta v bistvu mladinjenih komentarjev. Potem je v bistvu zelo pomemben odziv, to je bil prvi pravzaprav sploh odziv v slovenskih medijih. To je moram reči v bistvu, da
da so takrat vsi ostali mediji razen Mladine in alternativnih medijev, ne, skratka, so bili tiho, ko je Milošević prihajal na oblast. In ključno je bila v bistvu takrat šesta seja srpskega CK, ko je ta ostavitev Pavloviča. Ne, skratka, in tukaj se v bistvu nišče ni postavil pravzaprav na stran in vprašal Pavloviča in njegovih v bistvu in se vprašal pravzaprav, kam to pelje, oziroma na nek način je to pomenilo neko nek zmagoslavni Miloševićev prihod na oblast v Srbiji in srži kasneje tudi v drugih državi. Mladina je bila pravzaprav prva, ki je na nek način, ki se je tukaj postavila in tukaj moram reči v bistvu, da mislim, čeprav sem skromen človek, ampak bom rekel v bistvu, da sem prvi, ki je pravzaprav pisal proti Miloševiću oziroma opozarjal na to nevarnost, ki bo njegov prihod na oblast no, potem seveda štafeta mladosti, zelo pomembna tema, ne? To je tudi, v bistvu, mislim, da ena. Skratka, tukaj je, pravzaprav pri štafeti mladosti je univerzitetna konferenca odigrala svojo zelo pomembno vlogo. In tukaj bi omenil tudi pokojnega Samota Resnika, ne? Ki je bil v tistem času tudi, kot bi rekel, nekaj vrste kreator takšnih, bi rekel, izpadov, ki so pomenili vendar nek korak k demokraciji in tako naprej, nekih izzivov pravzaprav. Ne. To je v bistvu je pomembna seveda tudi tema, ki jo je Franci omenil, ne, in ki je bilo pravzaprav dejansko neka, kako bi rekel, dejansko neka meja vzdržljivosti, bi rekel, ne, za partijo, ne, in to je v bistvu ta Žabotov prihod, a ne, skratka, v času Kavčiča, Staneta Kavčiča, ne, in to je v bistvu Mladina dejansko takrat prva omenila. Ne? In tukaj je v bistvu Franci imel glavno vlogo pri tej zadevi in je situacija bila v bistvu res napeta. Ne? Skratka, in takrat so to zahtevali umika, ne, te člankov in tako. Potem seveda ena od nedotakljivih tem, ne, je bila seveda JLA, ne, Jugoslovanska armada. In seveda tudi Mladina se je na nek način v bistvu prva dotaknila v bistvu recimo Mamovine hiše v Opatiji. Ne? To je bila v bistvu tema, ki se je vlekla kar nekaj časa in je izzivala silno ogorčenje v bistvu strani vojske. Ne? To je v bistvu zelo pomembna v bistvu vloga Suhadolnika, v bistvu našega novinarja, ki je takrat napisal tudi znameniti članek Mamula Go Home. Potem pa v bistvu seveda pride do te, kako bi rekel, do te znamenite zaplembe, ne, skratka, in dogajanje okrog Miheljaka in njegovega članka Noč dolgih nojev, ne, verjetno veste, zakaj se gre. Iz tega nastane tudi afera GBTZ, oziroma ne iz tega, ampak na nek način je pač v neki povezavi, ne, skratka s tem. Zdaj, tukaj v bistvu poskušal tudi nekaj drugega, pa to prav pojasniti, ravno na te Noči dolgih nožev. Verjetno vam je manj znan podatek, da je članek v bistvu z podobno vsebino, oziroma skoraj isto vsebino, šel v Zagrebškem polju. No, je nakratko, sem pojasnil, tisti dan, ko se je to zgodilo, ne, jaz sem bil v bistvu v tistem času dopisnik večine mladinskih časopisov v Jugoslaviji. Ne. To je bom omenil v bistvu nekaj takih pomembnih časopisov, ki so tudi na nek način pomagali pravzaprav našim in so bili na nek način solidarni. In to je šlo tudi za eno zanimivo stvar, ne, da stvari, ki jih nisi mogel objaviti v vlastni republiki, si jih lahko objavil v drugi. Ne. In na nek način sem jaz tudi, recimo, kot takrat novinar, več čas iskal pravzaprav možnost, da recimo, kaj sem stvari, ki jih nismo mogli objaviti, ne vem, v Beogradu, v Zagrebu, da pač objavim v Mladini ali pa v kakšnem drugem mediju in kot bi rekel, in obratno. Ne. Skratka, neverjetno se sliši, ne, da glede na to, da je v bistvu, da je bila stopnja demokracije pod navednicami, je v bistvu v Sloveniji višja, ne, so pravzaprav v Zagrebu objavili ta članek, ne vedoč, da je zaradi njega padla Mladina, ne, takrat. In je zanimivo, da sem pravim tisto noč, ne,
ko se je to zgodilo, sem v bistvu telefonsko pač podal članek po telefonu, ne, in so ga v bistvu res objavili. Nažalost sem bil jaz takrat že v zaporu, ko je bil članek objavljen. Skratka, tako da, hoče meni, da v bistvu, da so te stvari v bistvu precej povezane takrat. Ne. Zdaj, tukaj bi v bistvu še omenil to, da je pravzaprav pri teh medijih, ne, skratka, in Novi reviji, in Mladini, in študentski časopisi, Radio študenti, naprej, šlo pravzaprav za neko stalno pomikanje meja. Ne. To je v bistvu, vedno si prišel do neke meje, ko je bila neka stvar dovoljena. Ne. Si se potem v bistvu ali za trenutek umaknil nazaj, pa si potem spet v bistvu šel korak naprej. In ves čas v bistvu sem imel občutek, ne, takrat, da pravzaprav da diktiramo tempo, ne, da se pravzaprav politika ne dohaja več, da oni v bistvu na nek način, v bistvu, kome rešuje eno afero, recimo, pa neko vprašanje, ki smo ga odprli, pa je že novo tukaj, ne. Skratka, in se je ves čas, v bistvu, ves čas so se te meje na nek način pomikale. In se je, to je bil res neverjeten čas, ne. Mislim, nekje recimo, v nekem obdobju od leta 84, recimo 84, pa tja recimo do leta 90, v teh šestih letih, v bistvu, so se stvari res dogajale s takim, tako hitrostjo, da je to z današnjega, pač, ko gledaš z današnjim očmi, to je res neverjetno. In moram reči, da sem tudi vesel, da sem pravzaprav bil del te scene in da sem na nek način na lastno način pravzaprav videl, kaj se dogaja in s kakšno hitrostjo so se te spremembe dogajale. Zdaj, seveda, vprašanje, kaj se tudi poraja, vprašanje pač neke instrumentalizacije mladinskih medijev, ne, strani politike. Ne. To je zdaj nekako v bistvu tema za sebe, ker na nek način so, seveda, ti mladokomunisti, tako imenovani mladokomunisti, so na nek način prilagajali so se in so poskušali v bistvu na nek način to vodo obrniti na svoj mlin. Seveda, to je zdaj neka stvar, ki jo treba pač ki jo je treba odpreti verjetno neke druge debate. Tukaj bi se samo vprašal, v bistvu, kje smo pravzaprav danes. Jaz že 20 let, pravzaprav leta 90, nisem več v novinarstvu. Na nek način, v bistvu, vesel sem, da sem preživel to obdobje, ki je bilo v bistvu zelo zanimivo in, kako bi rekel, in polno nekih izzivov. Ampak leta 90 nisem več videl pravzaprav smisla. Ne? Tudi zaradi tega, ker sem videl, kako se pravzaprav mediji, kako so se mediji začeli pravzaprav deliti na naše, vaše, kako je postalo pravzaprav neprijetno, ne vem, se pač pogovarjati z enim, a nek je bil iz ene politične stranke, a do včeraj smo bili pa na nek način vsi na isti fronti, ne. In sem rekel, to pač ni za mene, jaz sem bom umaknil in sem šel pač seveda v nekaj, kar sem smatral pač za kreativno, enako kreativno, in sem že 20 let založnik. Tako da uspešno vodim založbo in mi ni žal, da sem se umaknil iz novinarstva. Tudi zaradi tega, ker je pravzaprav novinarstvo danes, nažalost, ni se pravzaprav nikoli, po mojem mnenju, ne. Zdaj sem pravim, samo tisti, ki je na nek način v bistvu spremljal to odaleč, pa pač ima še nekaj prijatelj v medijih in to naprej in se pač z njimi pogovarja, ampak imam občutek, da se pravzaprav novinarstvo nikoli ni prišlo do tega, da bi, veste, Slovenija se je nekako samosvojila, ne? Ampak novinari se pa še niso. In v bistvu, če se je samo to rešil, v bistvu, da pravzaprav, da so danes novinari na nek način, če to rečem, bolj pod pritiskom, kot so bili prej, ne? Ker prej so vse vedeli, recimo, mi smo tudi vedeli na nek način, odkot prihajajo pritiski. Ne? Vedeli smo, da je to predvsem politika. Danes imaš v bistvu lastnike medijev, ki imajo svoje interese, imaš seveda spet politiko, ne, ki se spreminja, imaš tudi kranci oprosti, PR agencije, ne? Ki ti tudi vplivajo na nekaj, ne znam prej. Skratka, vse to, a ne, ne daje dobro podobo, pravzaprav, in na nek način tudi res novinarstvo ni svobodno.
Hvala lepa. Predvsem pa je slabo plačano. Hvala vsem sodelujočim. Hvala vam, ker ste nas poslušali skoraj 3 ure. A lahko do konca. In bi rad zdaj pozval vas, ki ste nas tako potrpežljivo poslušali, da vprašate za kakšno vprašanje, prosim. Zadnjič govorili, da je tukaj premikanje meja. Ne vam se šlo za premikanje meja.